Čista diskriminacija penzionista, da po 9,5 ne vem, da ne more iti trgovino več ali kupovati reči. Ma kje smo to videli? Kje smo to videli? Sramota je to. To je mori takoj ukinti. Občine. Zdaj pa slušajte samo to, en stavek samo tega. Lepo prosim, predsednik, dovolite, da vam povem še to. Občine. Smo omejili dostop občin, z ene občine v drugo, občine, ki imajo po 2000, 3000 prebivalcev. En blok v sredi Ljubljane ima toliko prebivalcev. En. Pa imamo tle četrti, mestne četrti, ki bi mogli omejiti. 350 tisoč ljudi lahko gre okrog, kamer hoče, mi smo pa omejeni. Nobene trgovine, nobene reči. Ja, imaš pravico, lahko da greš v drugo trgovino, pa pa ti prije župan ti reče, mi ne želimo, da prihajate v našo občino, ker ni dovoljeno, kar treba. Ma kaj se gremo? Ma kaj se mi gremo? Dejte malo razumeti tudi vi, ki ste v poziciji, ki ste zdaj v koaliciji tukaj. Neumnosti, same neumnosti. Dejmo enkrat razumeti, da tu ne gre tako. Ljubljano razdelite na četrti in vsak ima lahko zakupovati vse, kar je treba. Je 35 BTC-jev lahko v Ljubljani, vsega skupaj. Ma vam povedi, jaz na Krasu nimo nič. Omejeni. Občina Komen, Divača, Miren Kostanjevica. Ma kaj moramo? Še trgovin nimo. Nič nimo. Ma kdo razmišlja o to? Ma kdo razmišlja malo o temu?